teža je sila, s katero nas zemljina gravitacija vleče k tlom zaradi naše mase. Naša masa je kjerkoli v vesolju vedno ista. Naša teža pa se spreminja glede na gravitacijsko silo planeta, na katerem se nahajamo. Gravitacijska sila na površju planeta pa je odvisna od njegove mase in njegove velikosti oziroma oddaljenosti površja od gravitacijskega središča. Ker ima Mars od Zemlje manjšo maso in je tudi manjše velikosti, je torej gravitacijska sila na njegovem površju manjša od tiste na Zemljinem. Enako nastavljena tehnica bi torej astronautu, ki ima 80 kg mase, na Marsu pokazala manjšo težo kot na Zemlji.